Ja, zjutraj je prišlo od pol šestih pa do enih pet do šestih smo šli, smo se preoblikli, pa smo šli k berilu, vzeli akumulatorske svetilke, pa ta tablica za prisotnost v jami in pa smo šli v jamo in takoj začeli delati. Ja, to je bila številka markica, ista številka je bila tudi svetilka akumulatorska. Se pravi, da nisi mogel, če bi slučajno se zgodilo, da ni tele markice, ni tele luči, se je videlo, da je eden v jam. Srečno! Srečno! Kako ste kaj? Prilo. Od Kopno polja Nande. Res ta danes Jesenko Franc. Jesenko Franca je? Ja. Je? Pohomec Darko. Ja. Se pravi, danes ima tata prej za pofilet, pol pa cimprat, zavrtat, poklicat, kada bo zavrtavno, da prideš vse rad biti pol. Dobro, prijedu. So ruri zamašeni in noter je tudi cement, tako da bo treba vsak rur posebej podrit, pa ptavčit, zložit nazaj, pa pihat pol. To je to za danes, da se dopustijo, vas je veli malo, tako da srečno. Srečno. Ko sem dobil delo, na vsak način nisem bil takoj kvalificiran kot pač. Tudi temu, da sem imel diplomo. Ampak sem delal kot pomožni delavc, kot polkvalificiran pri transportu materijala, pri zasipanju rovov na rudniku, pri pripravi lesa. To je trajalo skoraj dve leti. Na to smo postali kvalificirani kopači. In pri kopačih je bilo tako, ne. Je bil glavni kopač, prvi kopač, pa pomožni drugi kopač. In prvi kopač je imel boljšo plačo, kot je imel drugi kopač. Moram povdariti, da so bili tudi izjemni primeri. Moj oče je bil že dolgo leta kopač in ko je on dobil plačo, je dobil nekaj več denarja, je ukazal mam, da naj mu zaračuna, koliko je dobil več, kot je dobil njegov drugi kopač in mu je pol nisu. Veliko je enako so delala, tukaj imaš polovico. Ko smo končali, smo morali še narediti izpit in pa ko smo končali, smo začeli kot rudar kopač, prvi kopač. Ta pa je bil na čelu glavni, pa je bil pa pomožni kopač, kaj je bil zraven. Če so bil pa v trojih, so bili pa trije, prvi, drugi in tretji kopača. Kopač ena je bil tist, kaj je odgovarjal na čelu za kopača dva ali pa kopača tri, kaj je bil zraven. In on je bil, da je filev, se pravi, da je nakladal to rudo, polka so že prišli stroji M-ko, še kasneje avtoloder, je s tem nakladal, pa cimpral je on, pa pomahal mu je drugi kopač, pa zavrtal je on tudi. Zjutraj smo prišli noter dol v rudnik, pol smo šli pogledati na delovišče, rečmo jaz kot vrtavc, sem mogel pregledati delovišče, pa kaj okopati, če kaj, če bi kaj bilo na varnice, kaj zrušali, da kaj šel ga na udaran tu, kaj šel kamen, pregledati vse tu. Pol sem pa jaz šel na prazno delovišče, kudar sem potel vrtav, kaj je bilo že spucano, ostala dva nakladača, sta pa tam nakladala, kudar se odstrlili po noč, minerje, in sta tam nakladala, pa vazila potel ki vojaške. Na drugih deloviščih, recimo v odkopih, pa tu so pa delali, pa dva sta delala. Prvi kopač, pa pomožni kopač. Prvi je bil dovoljno za vse, za varno, za vse. On je mogel pregledati delovišče, je mogel okopati, je mogel vse zrihtati,
da se ni naredilo kakšno nasreče, ali ne. Čeprav tudi ta drug je leh tak, vse to bi rekel delo, ampak odgovor je bil pa ta prvi kopač, ali ne. Pa sta pa oba sta delala skupaj, ali ne. Sta to orla, tista roda, zdaj vozička, ali ohorski vozička, kaj je bilo vse sorte še takrat, ali ne. Po so bili pa še zastavljavci, tisti, ki so zasipovali, tu so bili pa navadni delavci, niso imeli nič šole, te so pa normalno iz lopati mogli zastaviti vse rove, ki so bili rov zastaviti, pripelati jalovino, je stresna na tako plato smo imeli, se je premikala, tista plata se je premikala, ne delo lažje iz lopato filet in zasipovali rove. Ja, za ujama je bil edini les, pravilni les je jalovina, se pravi jelovi les, smreka. Na zadnje, prot koncu, so uporabljali tudi borovce. Te sarbo, ko si začel postavljati, ne, si to prvo stropnik odžahal na miro, si hadel kris, smo rekli, ne, taka podpora, ki si je našraufal, vrde je stisnil pod strop, prej si pa še opažil na vrh. Po si stisnil, po si naredil pa stojka. Stojka je treba zažlebiti, po rudarsku zašurati. Ne. In pol si je lepo na miro dal, po zabil, fajn je bilo, fajn trdno, zabil in to je bilo tu. Pa je te sarba ta navadna, te sarba tako narejena. Bili so tudi tesari, kateri so izdelovali sipke ali pa slepe jaške. Sipka to je od obzorja do etaže, medtem ko slepi jašek je pa od obzorja do obzorja. Ne. V tem je razlika drugače v senu. Poligonske tesarbe so ponovadi delali kar kopači. Delali se jih pa samo tam, kjer so bili pritiski tudi z bokov, ker te cesarbe so znane potem, da držijo tudi pritiske iz bokov, ker navadna cesarba drži samo iz vrha, a ne pritiske. Šohtni tesari so li pa spet čist zase, oni so pa vzdržvali glavne izvozne jaške. Jašek so vzdržvali tako, da so vsak jutr naredili vizit, pregled vrvi, pregled vseh sedalk, pa če je treba kakšne vodila, mejne, caj honi mejnal. Mineri so bili pa panovadi, so bili te prvi kopači, ampak so mogli dodatni spit narediti za minerstvo. To je bilo še kar izvarstvo pri delu, je bilo veliko treba, pa tudi rokovanje z municijo, a ne z razstrelivom. To je bilo kar zahtevno delo glede varstva pri delu. A ne. Ja, včasih so samo po noc odminirala. Ne. Polka je prišlo več prezračevanja, več ventilatorjev, več se je potehnilo v take cevi, žlote smo njem rekli, prav do delovišča, se je pa tudi med izmeno že odstreljevalo in se je hitro razkadilo, pa voda je prišla takrat že. Posabili pa še laufari, so njem rekla, ne. Ka so pa prevažali rudo iz sipk, pa do slepih jaškov ali pa iz slepih jaškov do glavnih jaškov, kjer so jih pol spodaj, lahko pa z lokomotivo odpelali pa v central. Jaz sem pa začel, po 14 dneh sem bil laufar. Se rekel, bo šel laufar. To pa min, da voziš ruda iz enega jaška v druzha. Tam so jaški so zbirališče, iz odkopov, manjši jaški, večji jaški, pa gre pa vse kopu centrala, ne? Mislim, na jašek delo, tam je bil pa izvoz. In mi smo vozači, laufari pa domače, smo vozili tista ruda. Kukelo deleč je bilo odvisno od revirja, od jaškov. Če je bilo delo, da se je laufalo, sem laufal. Če je pa rekel nadzor, ni prezutraj priberilo, smo šli pa v zasip ročni. Predvsem frišna glava. Tukaj si mogel biti čist skoncentriran, točno vedeti, ko delaš. Zato, ker te za kletko, ti so ni bil problem, zato, ker ti za kletko si ti videl, da ti smo vobno, se je točno videlo, kot je kletko. Ampak si mogel biti to vse pozorno na signale. Tukaj so bili signali zelo važni. Je bil tudi tam signalist,
je mogel biti tako skoncentriran. In zdaj, kukor si, kukoršen signal si ti dobil signalista, tako si ga mogel ti nazaj vrniti in pa ti smo signalu os. In to je moglo biti vse, bi rekel, povezano en z drugim. To ni smelo biti kiksaka, če ne bi bilo takoj, pa bi bilo tudi katastrofa. Malce smo dobili tukaj zjutraj, preko si šel v jamo, sjemo turbo, dobil kakšno salamo, kus kruha, kakšno konzervo, liter radenske in ti smo si šel v jamo. Zdaj pojedil si lahko, kada si tel. Lahko si takoj zjutraj pojedil, lahko si pojedil pol šihta, lahko si nesel domov, domov pa doma pojedil, to ni bilo pravilo, ampak malce si dobil. Se vidite, klopce je pomohla biti. Tu pa tudi na delovišče, kada si pršel na eno delovišče, pa da ni bilo klopce, si prej, kad si vse drugo naredil, si mogel narediti klopco. Ker pač važno je bilo, da si se vemo kam usjesti pa podahniti, pa predvsem pomalcati. Se vidi, ta klopca je bilo tega pa tudi malo opremiti, malo kakšen ploh nabit, da je bilo za kakšno flašo gor dati, rečemo radensko, bom rekel tako. Ne. To je bila prav knapovska štručka, ne? Zraven je pa bilo od do ručka, paštete, mortadele, do salame, take stvari so bile, to je bila suha malca. In tu si nisu v jamo, pa malo črnega kafeta od doma, tega projevce, in tu si jemo za malco, da si jedu. Če so bile delovišča blizu Polce, je več posadk dobilo, se pravi 2, 4, 6. Če je bilo pa tu bilo daleno delovišče, sta se pa dobila samo dva tovarše in nič druga, in sta pomalcala. Zmeraj se je gledalo, da je bila ta klopca na takmu mestu, da je bilo prepihov, da je bilo v zavetju, pa na varnem delu tudi, da je bilo varno sedeti. Malca ni trajala dolgo, zato ker se pravim, bila je norma in takrat se je vsak pihal za normo, ker so bili zaslužki res dobri, če si fajn normo naredil. Če je bilo po več posadk na eni klopci, so se pa zgodile tudi razno razne. Ali da se je kjer malo skrilo, ali pa kaj tako ga uštimalo, tako da je malo smeha je bilo. Malca takrat, ko sem jaz je bila, se vidi je bila. Štručka kruha smo dobili, pa smo dobili različno ribe, konzerve, ne. A ptarkih je bila klobasa, to je bilo obavezno. Tiske bi na Srebrn, tu se prav na Srebrnem se je reklo, tam kodere se je velika koncentracija živoga srebra v zraku, si dobil še 15 dek špeha, pancete. To se je poštelo, da ti tisto žvečiš, da ti pomaga za zobovje, za dlesen, ampak med ruh nismo žvečili, tudi smo pa jedli. Pancete je zmeraj dobra v cilj, kar jaz spomnim življenju, kaj je to naso, kaj je topilni zelo, kasneje zdobivala skozi lih panceta, kot je bi bila denega kosa odrezana. Zmeraj je pa dobra. Pa veliko prijateljstvo je bilo med temi delavci. Tako da so se tudi malo pohecali, pogovorili. Po imenih so se bolj malo klicali, videli so se bolj klicali po titelnih, smo rekli, ne. Zdaj tega skoraj ni več. Tako da tu so bili prvi spomeni. Geološko delo nekako lahko pri rudniku razdelimo v tri, bi rekel, take vsebinske sklope. Prvič je tisti del v jami, pa, ki je namenjen predvsem proizvodni, da je proizvodna normalno tekla. To je bil zelo obsežen del in seveda za rudnik, bi rekel, na rekovajih najpomembnejši. Drugi del so bile jamske raziskave, iskanje novih rudnih teles, novega urudenja in potem seveda iz tega izhajajoč tudi raziskave in izračuni rudnih zalog in vse, kar spada zraven, da so potem lahko rudari pripravili za odkopavanje. To je bil drugi zelo obsežen del. Tretji del, ki smo ga pa delali tudi pri rudniku, je bil pa ta zunanji del in sicer je bil odprt en velik projekt, ki je trajal 10-15 let, kolikor se spominjam, in sicer je bil to širše raziskave na živo srebro. To je bilo financirano z države takratne, ne? No in to je bilo pa predvsem to kartiranje na terenu, ki je pa obsegalo od Zaplane preko Idrijskega ozemlja, Cerkljanskega, tja dol do Kojce in pa do Novakov.
No, idrijsko rodišče je res spada med eno najbolj zapletenih, endogenih rodišč. To ni samo moje mnenje, ampak mnenje recimo ruskih strokovnjakov in ameriških, ki so obiskali v 70-ih letih preteklega stoletja Idrijo in so rekli, da tako kompleksnih rodišč je skoraj da ni. Geologi so prej odredili v planov od obzorja ali pa če je bilo to na etaž, bi rekel, ker še tak, v glavnem, tisto je bilo vse v planu splanirano, kot bi je sledil na dela. Tako da je začetek meseca je bil tam razpored delavcev, ali je pa po deloviščih, kot bo kaj še delal, ali je. Po projektu smo morali smeredati kakšnih sledilnih del, ali pa kakšne etaže, ali pa kakšne odkope, karkoli. To smo mi šli po načrtu. Potem je treba to narisati, na karto vnesti. Delo se pa zjutraj od 6 do 2 smo delali. Pico je bilo osnova, pa je bilo pa tisto na kartonu narisano, ali pa na pavs. Pavs je bil pol tisto razmnožen, fotokopijo, pa so pa dobili nadzorniki, pa so dobili geologi in tako dalje, in pa so drugi obdelali naprej. In je bilo treba vsak mesec tiste karte tudi nadomerjati, etaže nekaj vone so naprešli, je bilo treba izmeriti, kar je bilo odprto, pa kar je bilo zasuto in tako naprej. In zjutraj se je začelo ob 6, ja, cel dan, pa naslednji dan pa pisarna cel dan. Da smo tisto zres se zračunali in tako naprej, da smo šli izmeničo. Dobro, je tako računili smo z logaritmi tablici, po primerjava s prejšnjimi podatki, pa če je bilo kakšna napaka, je bilo treba ponoviti meritve in je bilo treba tiste kote na več načinov zmeriti. V dveh girusih se je rekel, da ne, ta en girus pa še trupo v sredino vzeti, sredino zmerite. In to je bilo treba vse vojami zračunati, če je bil kot pravilno zračunan, zmerjen, če je bilo treba ponoviti. Ja, imamo več, smo nepomembni, smer smo mogli mi dati, višina smo mogli mi dati, a ne? Oni so sam projektirali, mi smo mogli pa po tistih projektih poslediti, a ne? Ko sem jaz začel tiskati, je že bila kopalnica tukaj na borbi. Recimo pred tistim, ko je oče bil tudi rodar moj, pa kopač, je pa še hodil domo, v tistih oblikah, kad je v jam delal, da se je potel doma umival recimo škafode, pa tu je bila kopalnica. Ja, garderoba je bila ta umazana, kjer so bile umazane cunje, pa ta čista garderoba. Ja, ta garderoba je bila zato, tako da so bile vse cunje pod stropom in pa v verigah, zato da so se posušile. Te cujne so bile zmeri od rodarjev mokre. Tu ne more človek veriti, če ne proba, tu je bilo vse mokro. Ker v jam je bila vročina, da si bil prepoten toliko, da... In tam so se cujne posušile in zato je bilo vse tu pod stropom. Tudi, kjer si se preobliku, so bile umazane cujne, pa v drugom prostoru so bile pa čiste cujne. In ti si šel se skopati, stuširati, vse pa si šel pa v drug prostor, da si pa čiste cujne obliku. Ja, tudi garderoba je bila ločena zato, ker te umazane cujne so bile izredno prašne in pol si se šel kopati in skozi druge vrata si šel ven pa v čisto garderobo, da ni bilo tak prahu od teh umazanih cujn. Tam si se pa obliku. Bilo je pa toplo tam noter, neverjetno, tako da to je bilo pa lepo. Zjutraj so šli vsi, vsak na svoje delovišče in tu je laufalo, tam na jaško delo, recimo, tam je bi iz ostre šlo cel šiht, samo van, vahončki, a ne, ko so izvažvali ruda iz glavna jaška. V rudniku se je raziskovalo, kateri predeli so urudeni z cinabaritno rudo. Te predele se je odkopavalo, se jih transportiralo do izvoznega stroja. Izvozni stroj je pripeljal to rudo na svetlo. Od tam se je transportirala
v zadnjem obdobju z žičnico v klasirnico. Tukaj se je ruda drobila, klasirala in klasificirala. Ja, tukaj smo razkladalni na topilnico gor. Tukaj je la žičnica, ki smo razpraznili siromašno rudo. To je vsak dan to šlo. Prišla je pa tudi krikrat ruda, bogata ruda. Je šlo pa na naslednji bunkerje in tudi posebej, tudi vse na peči drugam, ne tisto gor, tanka je la tisto. In ko smo obračili tam, spraznili in smo tukaj stil do skus in tukaj je pa prijelo in je šlo prej na vrvo gor in je šlo kaj na kladalno. In tam so nakladali spet ta ruda, mi smo tukaj pa praznili. Najzmejno, 720 največ je šlo v redu, če je vse v redu bilo. Tisto smo jih spraznili, so bili pa oštevilčeni adeno do 25. In potem to je šlo naprej v spodnje, v te rudne hranike, kjer se je ta ruda zbirala in čakala na transport na peči. Ko je ta, v zadnjem obdobju se je ta transport opravljal z gumijastimi trakovi, ruda se je na poti na peči, recimo na rotacijski peči se je tehtala, zaradi tega, da se je vedelo, koliko rude se je predelalo, pa se bo predelalo in se je vzorčevala. Se pravi, avtomatično vzorčevanje je bilo, da se je enostavno vzorčevalo in videlo, kakšna vsebnost je živka se bila v tej rudi. No, kemijski laboratorij je bil postavljen predvsem zaradi tega. Ne. Že od vsega začetka so seveda želeli vedeti, koliko živega srebra je v odkopani rudi, pa tudi koliko ga gre v izgubo pri predelavi v topilnici. Ne. To so od vsega začetka delali na razne, bolj primitivne načine, ampak potem je češki strokovnjak Eška pogruntal en zelo zanimiv način analize, koliko živega srebra je v tem primeru v rudi. No, potem je šla ruda na predelavo v peč in na tem delu je na vsaki izmen delal en človek, ki je skrbel za to, da so bili bunkeri na peč, da so vse peči bila dovolj priskrbljena z živosrebrno rudo. To pa ni bilo tako majhno delo, saj je recimo, ko so delali vse tri peči in še ena Špirekova peč, je bilo treba dnevno transportirati cirka 850 ton rude, ali pa tretjino tega pa na izmeno, nekaj so bile pač tri izmene. Žganje ostanki smo rekli, ne, to je bila jalovina, ki je še zmeraj vsebovala 3-4 tisočinke živega srebra, ampak to je bilo malo, bel se ni praktično dalo prežgati. Iz rotacijskih peči so se dimni plini odvajali v kondenzacijski sistem, kjer so se dimni plini hladili, živo srebro se je kondenziralo in v kondenzatorjih se je ta zadeva tudi usedala. Ne? In tisto, kar smo na dno dobili, smo imenovali štupo. Štupa to je bila zmes prahu, kapljic živega srebra. No in to štupo je bilo treba prehnesti. In smo potem tudi na vse tri rotacijske peči spremenili predelavo štupe iz Huldovih na Exceli aparate. No, pri teh Excelih aparatih se je delalo dopoldne in popoldne praviloma in pri vsaki peči je delal en delovec. Velik dosežek je bil 61. leta, ko so se ukinile jaškaste peči in te so se pa ukinile zaradi tega, ker je takrat začela obratovati prva rotacijska peč v Idriji. Že takrat je bila to največja rotacijska peč za predelavo živosrebrne rude. No, že leta 64 se je postavila druga rotacijska peč enake velikosti. Vsaka peč je predelala cirka 250 ton rude na dan. Moram reči, da delo pri tem gnetenju štupe je bilo tudi ne toliko fizično naporno, ampak predvsem je bilo nezdravo, ker se je prišlo direktno v stik z hlapje živega srebra. Tega živega srebra je bilo veliko. Ljudje so sicer imeli maske, ki so malo pomagale, preprečevale vdihavanje hlapov živega srebra.
vendar jih niso prav zelo radi nosili, ker so oteževali dihanje. In potem so šli preko komor dimni plini v dimnik na hribu nad Idrijo. Remont je bilo pa tak, da smo delali, vse smo pucali, ne, tisto, kar je bilo dimnih plinov, živo se brali v povhn, cel dimnik gor do vrha smo ga mogli spucati in pol se je pa tisto, recimo, ko smo nazaj, tiste deske del na dimnik se je moglo vse zamazati in smo cele žakle cementa nosili gor do vrha. Pri pečih se je pa štupa, tam iz bunkerjev, se je ven greblo, pa se je pa iz samokolnico vozilo v druge take sklede. Ne? In tisto je šlo naprejše, kar je bilo dobro, se je šlo naprejše, kar je bilo pa bolj slabega, je šlo pa nazaj na rotacijsko. Se je pa gor na vrh iz dvigalom in se je noto sulo nazaj in nazaj v peč. Živo srebro, ki se je v kondenzatorju kondenziralo, se je predelalo v hnetilnih aparatih, da tako rečem, iz teh hnetilnih aparatov je živo srebro odteklo v polnilnico, kjer se je polnilo v jeklenki živo srebra. Srebro se je v jeklenkah tudi prodajalo. Praviloma ne v kilogramih, tonah, ampak v jeklenkah. Ogromno skladišče materijala, bi rekel, za potrebe rudnika. In tam smo bili v glavnem sami mladi in s tem so nas pošiljali na nakladene živega srebra. Najprej je bilo še druga opravila, da so se postavile te flaše pravilno po številkah, urejeno, vse, kar je bilo zelo natančno, je bilo potrebno to narediti. Delo pri tej pri predelavi štupe, smo rekli, to je ta prah, je bil ročen in to je bilo, poleg tega, da je bilo fizično naporno, je bilo tudi zdravje zelo škodljivo. Ja, pri štupi pod pečmi mi je bilo od začetka, se sem rekel, prav malo strah, sem imel čudne občutke, ker sem sam ostal, ampak sem se hitro navadil in nisem mogel razumeti, kako se ta apnenc, apno in srebro, kako se spok spajata in razdvajata. In pa sem se navadil, a ne, pa so prišli mim ti delavci, pa mi je kaj še kaj povedal, kaj pokazal, tako da sem si malo olajšal, da nisem bil drug napet in gledal in skakal levo desno, čeprav je bilo enostavno delo, a ne. Poznaj, ko sem delal v topilnici ali pa tudi, ko niso več delali rotacijske peči, sem se velikokrat spraševal, kakšno fizično, težko, zdravje, škodljivo delo je to bilo. Res to morate narediti v nula. Nila, kako češ, ne da ga ne. 0,6. V redu, tam zapišem. Ti do karta narisam.